Sploh se mi ne da, pa nekako moram. Pa še danes sem bil označen na Facebooku pod oddajo Tarča, vendar je bila prejšnji teden, pa piše takole: škoda, ker v Tarčo niste povabili še gospoda Romana Vodeba. Pa me še označil. In pa sem to danes prebral, se nekom moram, pa sem šel to Tarčo gledat. Ja, sem bil tako razočaran. Vmes sem pa te polemike pa spremljal, pa sem tam videl ene strokovnjake, da ne rečem kvazi strokovnjake, stari tam 50 let, pa nima svojih otrok, pa govori o medvrstniškem nasilju. Jaz sem šel enkrat na roditeljski sestanek, sem dva moja otroka imel tam v srednji šoli in poslušam tam eno predavateljico, gledam psihologinjo v smislu, ko ste pa to pripeljali, ne, ko ste pa to pripeljala, Tina je ime. To je bilo več kot 10 let nazaj, 15 let nazaj. Sem rekel tej predavateljici: gospa, jaz imam doma 2 atomski bombi, ko imate pa vi, da take neumnosti govorite? Smisel, da ima kakšne hčerke doma, ne? Ne morem imeti otrok. Mislim, ko duhovnik tam, ko govori o spolnosti, pa nage babe še videl ni. Mislim, ta nedavni primer na Ptuju, mislim, jaz bi iz rokava stresel, brez da bi se karkoli pripravil. Tukaj sem si malo skiciral, kaj je bilo fajn povedati. Primer na Ptuju ni osamljen primer. Zdaj se je plaz sprožil, tako kot svoj čas Golden Gate, ali kaj so tam, nek most v Los Angelesu, ali kje je, San Francisco, West Coast, most Golden Gate. Ko se je prvi vrgel dol z mosta, naredil samomor, in pa se je pa še en vrgel. Prej preko v 10 letih brn, ali pa 1-2 na leto. Zdaj pa potem so se okužili potencialni samomorilci, se jih je 200 ubil v enem letu. Si to narod okužil z nebulozo, ne? Tudi to medvrstniško nasilje se je zdaj malo tako razširilo in malo tekmujejo med sabo, tako rekoč tudi zaradi tega, ker se lahko snemajo, pa je to nobel, pa fantje se pred puncami ven mečejo, ker tale, ki jih je dubu na Ptuju, in neko punco žalo, pa se pa en Jack najdel, punco zaščitil, se je kurčil pred njo in je unga nabutil. Mislim, edina razsodna je bila tam ta druga punca v smislu njega preveč, ker je bila sočutna. Jaz sem bil svoj čas nagovorjen, pa mislim, da je Vesna Vuk-Godina omenila to v tej Tarči, ko so srednješolci petarde mačkam v rep, not pod rep, v rit dajali. In je mačka bežala in je bolj raztrebali tisto petardo v mačkini riti. Mene so takrat vprašali, kaj si mislim, ne vem, kaj je bil to, bil žurnal takrat, vse ni važen. Zdaj jaz ne smem biti povprašan, ne, pa bi res več povedal, ko so vsi te skupaj kaj povedali, bi več povedal, zato ker je psihoanaliza močna. Se nam rekel, da so v temo brcali, vsi so neki povedali, nekaj stvari je bilo mimobežnih, nepomembnih, zavajajočih, ampak večino tega, kar je bilo v tej Tarči izrečenega, kar drži. Okej. Zdaj, če bi tale oddaja Faktor še obstajala, bi jaz tam v Faktorju z Aljošem to solo obdelal. Ker je moja moralna dolžnost, da nekaj povem, kar mora biti povedano. In kaj mora biti tukaj poudarjeno v tej zgodbi, kar drugi recimo mogoče niso toliko izpostavljali, jaz pa moram. Šola kot izobraževalna inštitucija je v naši državi v zadnjih 30 letih povsem feminizirana. Saj je učiteljski poklic feminilni poklic, učiteljice so bile tudi v mojem času, sploh ni bilo nekih
učiteljic, bili pa so ravnatelji, foter je pa bil tam. Ampak zdaj pa ta feminizem v Sloveniji tako zagodel, da so še sistemsko kontaminirali ta izobraževalni sistem, se pravi šolstvo, s feminizmom. To so naredile te feministke, da ne rečem leva scena, politično leva scena. Zdaj bom jaz rekel, šola je simbol družine. Življenje v družini. Razred je simulacija razreda, simulacija družine. V družini je tudi ena mama. Mama, učiteljica, ki je sočutna, ampak zdaj to, simbol mame, to ne pomeni, da gre za neko retorično frazo. To v našem realnem, ki je edino realno, ki šteje, realno, bi rekel Lacan, v primarnem procesu, na nezavedno simbolni ravni. In mi moramo budnost prebrati tako kot sanje. Se pravi, simbolno strukturo izobraževalne inštitucije moramo v tem primeru omotriti. Razred in simbol družine, učiteljica je mama, ravnatelj bi moral biti pa oče. Saj je veliko ravnateljev, predvsem defaultcev, po slovenskih srednjih in osnovnih šolah, so moški. Po tej logiki je sistem potem simbolno inteligibilen, oziroma ne prihaja do posebnih disonanc, če je ravnatelj neke šole moški. Se pravi, oče, učiteljica pa mama, ampak fotor je pa tistega, ki se ga bojiš, ravnatelja bi se bilo treba bati. Ne pa ravnateljice, tam, ko je neka stara mama, se neki repenči. Kje se je v tem mladci testosteronski stare mame bal? Enega fotra, se pa bojiš. Zdaj tle je vse narobe. Zdaj bom rekel, vse narobe. Malo je disonantno. Ampak vam bom pa tole povedal. Še svoj čas, ko sem jaz bil tam na fakulteti za šport, pa smo imeli neke prakse, pa so kolegi, pri katerih smo imeli prakso, malo iz prakse govorili, defaultci, in so rekli, da imajo na govorilnih urah te ločene mame, emancipiranke, da prihajajo fehtati učitelje športne vzgoje, te prave dece, da naj njihovega sina v red sprav, da ga naj nabuta. Se sprav, mislim, da je šola Dragotin Kete, tam v Fužinama. Prišla mama, je tam malo dvakrat padel, brez fotra itak. A ga date vi nabutat, mene ne posluša. Ti bil pa res, žedec, kosmat, brke, 8. razred je bil takrat, se pravi, dvakrat je padel. In jaz sem rekel, lega, veš, koliko si eksploziven, ti tlele zaletam skoči čim več. Pismo je skočil 5 metrov. Slovenčko ti pa 3,5. Si kolega 5 atletiko trenirati, Zdaj jaz sem bil pa tudi tak, sem rekel, ko bi se sam s sabo pogovarjal, mislim sam s sabo, z nekim vrstnikom. In se začel z mano pogovarjati, ampak jaz sem ga rekel na tej prijateljski ravni, ker sem bil tam vajenec, prakso smo imeli, samo par stvari dopovedal, me začel poslušati. Učitla se je pa bal in mama je hodila, ne razredničarki na govorilne ure, roditeljski sestanek ima tako razrednik, ampak hodila je k učitelju športne vzgoje, češ, dajte ga vi, mene se ne boji, vas se bo bal, dajte ga nabutati, vam jaz dovolim, pa je bila vzgojna klofuta že takrat prepovedano, da ne govorimo, kaj pa zdaj. Skratka, teli mladci, testosteronski mladci so brez očetov ali pa s kastriranimi očeti neukrotljivi. Neukrotljivi tudi zato, če že ima malo nadjaza, ga pri 13, 12, 13, 14, 15 letih, pa pozneje, tam do 18. leta, nadjaza vesti, ki peče, še ni. Se pravi, moralno razsojanje mladcev je okrnjeno. Zato je prav, da se določenim otrokom do 14. leta še ne sodi, ker nimajo vesti, ki bi jih pekla. Razvojno je pač to tako. In ne moramo zdaj znižati uno staro 14 let na 12 let in bojo že 12-letniki lahko sankcionirani, zdaj pa ne smejo biti, po zakonu. In se hoče, tudi v tarči bo to rečeno, da se starostna meja zniža na 12 let.
Glejte, strokovno vam jaz povem, psihoanalitično gledano, vest, ki peče, se vzpostavi po 15. letu, med puberteto se začne vzpostavljati. Sicer je pa prej na delu pri moralnem odločanju konvencionalno moralno razsojanje. Konvencionalno pomeni, da tisto, kar se ve, da se ne sme, se ne sme. Ampak če ne vid, pa če se domneva, da se ne bo to razvedlo, delaš tudi nekaj, kar ni prav. Se pravi, kršiš konvencije, ker so mladci pri tej starosti še moralno nerazsodni. Tista najvišja stopnja moralnega razsojanja, ki jo lahko dosežejo samo moški, in to samo, rekel, 20% moških, ki so imeli srečo, da so imeli normalne, funkcionalne družine, 20% moških lahko doseže postkonvencionalno moralno razsojanje, kar bi pomenilo, da so moški pripravljeni v odraslosti tudi kršiti zakon in narediti nekaj, kar je prav. Kršiti zakon. Veste, zdaj poanta tega mojega ekspozeja bi bila, da bi morali očetje tistih otrok, ki so bili maltretirani na način, kot je bil tale ptujski deček, ali pa tam ena punca, ki je povedala, zatožila, da se to pa to dogaja, so jo strahovali, grozilo s smrtjo. Ta sicer ima očeta, ki jo je zavaroval na nek način, ampak ta foter, če bi bil jaz, če bi meni hčerko takole nekdo to delal, tudi tam malega pripeljem domov pred fotra in ga tam fotra nabutam, ker je foter kriv. Tale nekdo, eden od telih mladcev, je bil tako maltretiran, da sem mu glavo v skretno školjko dajal, da je mogel piti vodo iz skreta. Da je mojemu otroku to naredil eden. Ne, sej, moj otrok so atomske bombe, ne bi to naredil, ampak če bi mu to naredil, veste, kaj je moralno prav, spoštovani očetje, da mu greš prebutati fotra, oziroma mladca tok naklamuziš, na skrivaj, da bi ne vid, se ne sme razvedeti, če ne je šel v rest, policijo domov, CSD, ne vem, kaj ti bojo naredili. Jaz sem enkrat predal na srednji šoli, mislim, da sem imel predavanje, ali bila celo najstnica pri seksologu, ko sem to še smel imeti. Me učiteljski zbor spraševal, kaj narediti s temi mladci, ki učiteljico maltretirajo. Ena je rekla, izgorelost učiteljskega kadra sem predaval. Kaj narediti, če ti učenec, dijak v prvem letniku grozi z ne vem čem vse, je bila vsa objokana učiteljica slovenskega jezika. Sem rekel, veste kva, jaz sem pa tudi ena učiteljica doma, sam je v osnovni šoli, na razredni stopnji. Ampak, gledajte, imate vi kakega moža doma, gospa profesorica? Imam. Dajte mu povedati, kaj vam je tam nekdo, dijak dela. In če dec ste prav, šel dijak v gops razbit. To je postkonvencionalno moralno razsojanje. Svojo ženo, mamo svojih otrok mora zaščititi. Če bi moj kje to naredil, mislim, mimo vsega, kar mama midva, maže zaščititi mamico svojih otrok. Ne bi ga tok naklamuzil, ampak ga ne skrivaj. Moj kolega tamle nam povedal, kjer največjega delikventa je vzel, moj pizdar je počel, bil je pa prvih 14 dni je to bilo, ali prvi mesec, ko je učil, na tistili šoli tam nadol, osnovni šoli Trbovlje, se je včasih rekli revirski borci. Je tistega tipa, tam mal ga zaprl v kabinet, jaz sem bil zraven. Jaz sem vedel, da ga on ne bo tako psa. Sem šel ven, jaz ne bom videl, in ga je tok nabutil. Sem rekel, pisma, ja veš, da ne smeš, ja dobo odpoved. Je rekel, boli mi kurac po tebov, stale mi ne bo srov. In pa sem ga čez par mesecev vprašal, ti, kva pa je zdaj zunem? Je rekel, mir imam. Ga pokličem sem, koga je tovariš, profesor? V vrsto jih sprav. Vrsto! So bili krotki, največjega tistega gavnarja, ga je prebutil kot psa.
Kar ni prav, ne, ni prav. Je pa moralno prav, po zakonu ni prav. Sam bed nič zvedel. Tam malo se je, ko se je kar smilo, tistim sošolkam iz 8. razreda, tega če ni bilo 9. Skratka, zdaj vam takole in medias res povem. Imate zdaj, zakaj se te pizdarje dogajajo? Vse še tole. Zato, ker otroci nimajo vesti, ker imajo fotre simbolno kastrirane. Fotri nima več denarja kot mama. Foter, ki je sistemsko kastriran. Foter, ki je nikoj ništa, ne, je brez jajc, brez kurca, je sistemsko kastriran. Tak foter ne more očetovati svojim mladcem, svojim sinovom. Foter ne sme biti sistemsko kastriran. In feminizem kaj dela? Sistemsko kastrira fotre. In potem ga sin ne spoštuje. In se mu moralna razsodnost, ki bi ga že mogel imeti pred 12-13 leti že kar močno, bi ta moralna razsodnost zadostovala, da ne bi počel pizdarje v šoli tak mladec, ker je testosteronski mladec. Fantje so testosteronski, punce pa estrogenske. Laično rečeno. Ampak tudi, če imajo dovolj dober nadjaz, te mladci, se pa lahko zgodi ena huda frustracija, neka stiska, tudi lahko zamera do lastnega očeta, ki pretepa ženo, pa vse po spisku doma, ki je alkoholik, in potem ta otrok s tako frustracijo eksplodira oziroma eskalira njegov patos glih v razredu, v šoli, in tam najde dežurnega krivca in se znaša nad njim. In ta sovrstnik, govorimo o medvrstniškem nasilju, predstavlja mogoče ravno ali starejšega brata ali pa glih fotra, ki je alkoholičar, pa nabuta celo družino, in otrok v stisku in tisto jezo da ven v medvrstniškem nasilju. Se pravi, na eni strani imamo šibek nadjaz, mogoče zgolj nerazvit. Kosta Kecmanović še ni imel uveljavljenega nadjaza. Pri 18 letih ga bo mogoče vest pekla. Pri 18 letih. In se mu ne sme soditi kot odraslemu človeku, 13-letnemu Kosti Kecmanoviću. In to je pred 14 letom to naredil. To sem takrat vse povedal na to temo. Ampak frustracija je ključna. Ne? Ta Kosta Kecmanović je imel frustracijo s tisto mamo, ki mu je pila kri, pa ga ni imela rada. Se pravi, nadjaz ali pa frustracija. Te dve opcije sta tukaj teoretsko aktualni. Mogoče tudi sugestibilnost. To je neka osebnostna lastnost, specifika v obnašanju duševnosti, ko nekdo sugerira nekomu, češ, da ga nabuti. Ok, tudi v objemu zaljubljenosti lahko nek zaljubljenec po diktatu tiste frajle nekoga nabuta, ker je on rekel, ti pa smotan ali pa zgrda ko smrt. Ne? Tole mi je rekel, da ga nabuti, bo šel. Zdaj, ali je sugestibilen, ali zato, ko je ženska, ki ima, punca, ki ima rad, pa je zaljubljen, to rekla in se bo šel kurčiti pred njo in bo to naredil. Ampak tudi sugestibilnost kot osebnostna lastnost je lahko v ozadju tega medvrstniškega nasilja. Teoretsko je to treba izpostaviti, ne? Ker sugestibilna je bila tudi Julija Adlešič, ki je na prigovarjanje, ne v objemu zaljubljenosti, na prigovarjanje Sebastiana Colariča Abramova, šla sam sebi roko odžagati. Jaz se ukvarjam s hipnozo in vem, kaj je to sugestibilnost. Sugestibilnim ljudem se take neumnosti da sugerirati, da glava peče in počnejo nekaj, kar ni na njihovem zelniku zrastlo, ampak se navzamejo po neki logiki spontanega, nehotnega, neurolingvističnega programiranja. Vse to bi bilo treba omeniti, pa ni bilo omenjeno v tej tarči. Jaz pa ne smem, jaz pa ne, zato ker sem sesul 2 družinska zakonika in sem konzervativen in sem antifeminističen. Skratka, profeministična paradigma v šolstvu je sistem izmaličila in sistemske anomalije se v šolstvu odražajo tudi v tem, da otroci ne smejo biti kaznovani,
da so zaščiteni otroci, kokočevski medvedje, če se metaforično izrazim. Centri za socialno delo imajo svojo feminizirano logiko, tam ni moških, same babe. Nastali so centri za socialno delo predvsem na fakulteti za socialno delo, ki je Adijo pamet kot izobraževalna inštitucija, tudi neki psihologi so tam noter, ki se tam na filofaksu učijo tisto, kar se učijo, sledu o psihoanalizi ni na filofaksu, kjer bi morala psihoanaliza domovati, mislim na oddelek za psihologijo, domuje pa višji par štukov na filozofiji. Zdaj, še enkrat, moralna dolžnost očetov je, očetov žrtev, da toliko zagrozijo tistim napadalcem, da je njihov otrok pomirjen, češ oči si je, rekel, me je zaščitil, oziroma zdaj, kdo je v tej zgodbi mora biti kaznovan. Ne toliko otroci kot očetje teh napadalcev. Tega fotra bi mogli klicati na odgovornost. Kaj ste pa vi vzgojili doma? Glejte, kako pošast, glejte, tole je posneto, to je več sin delo. In pa bomo mogli tam ravnatelj prišepniti, ne? Ja, kaj naj naredim? Udariti ga ne smem, ne? Po center za socialno delo, da vi svojega sina udarite. Greste, ste obravnavani, policijsko. In pol na tihem, dajte ga nabutati tok, čeprav je že prepozen, da bo nikoli več kaj tazga počel. Vi ga morate s trdo roko prijeti, ne? Vzgojne klofute morajo biti dovoljene očetom, da svoje sinove v red spravijo. In ker to ni dovoljeno, imamo to, kar imamo. Če bi se tale, ki je napadel unga, pa ga kloftral, imel fotra, v otroštvu parkrat prebutil, bi on čutil, da to ne sme delati. Kar mu una frala reče, dej ga udar, dej ga, mi je rekel, da sem grda. Ne? To je ta feminizem, ki je prepovedal, da očetje svoje sinove z vzgojno klofuto v red spravijo. In pa otroka ne peče vest. Ne naredi tisto, kar je prav, ampak se ne more upreti ne sugestiji, ne tistemu libidinalnemu porivu, ki ga ima noter, ker nima nadjaza, če ima fotra kastriranega. Moralna dolžnost očetov je, da sinova spametujejo, v red spravijo. In tale, ki je nabutil tizga, ki tam kleču, ta foter rab kazen. Ne? Tako kot foter rab biti kaznovan od Breivika, pa ni šel v zapor. Breivik je ki je tam na otoku Utola pobil 80 ljudi. Ne? Zato je tam malo tudi bil nacionalist, ne? Ker ni imel fotra, ker je mama imela ljubimce. Ne? Ljubimci so tisti tujci, na kateri je bil alergičen, tisti Norvežan, Andreas Behring Breivik. Lejte. O tem bi se mogli govoriti v Tarči, pa se ni, ne? Vode pa ne smejati. Šolski sistem je preveč liberalen, permisiven, na pobudo feminizma. Ne? Jaz sem bil v kurikularni prenovi. Veste, kdo je bil šef kurikularne prenove leta 98, sem bil jaz zraven. Ljubica Marjanovič Umek, razvojna psihologija, pojma nima o razvoju otroške psihe pa učinkovanju v odraslost. Ona je bila, pa top feministka zraven, desna roka, Eva D. Bahovec. Jaz sem pa tam sam ne mogel da verujem, kakve nebuloze so klaftrale, te feministke. Ja, zdaj pa imamo, kar imamo. Zaradi kurikularne prenove 98. leta. Pa imamo medvrstniško nasilje. Feministke so polovico tega, kar je inkorporiranega v sistem, v šolstvu, one so to zagodle. Ben tega ne opaža, ker ne vejo, o čem je fora, o čem je finta. Sistemska kastracija očetov je v ozadju. Oče je nespoštovanega, sin se ga ne boji. Fotor ne sme nič sinu narediti, sin ne more raziti moralne razsodnosti in pol ne more krutiti tega svojega agresivnega obnašanja, ker nima nadjaza, vesti, ki bi pekla. Ja. Ko naj še rečem, problem medvrstniškega nasilja, da sklenem, so starši nasilnikov.
Tle je bilo pa samo o žrtvah neki gore, o žrtve. Nasilni mladci so problematični. Starši, oče bi mogel te nasilneže v red spravljati. In sistem bi moral dovoliti bi moral, da ga ne buta, ko prvič tam malo nekaj naredi tazga, kar ne bi smel. Seveda mora biti pa oče pa tudi vzor svojemu sinu. Kje bo kastriranec vzor? Več, se pol raj napije. Ma aseksualno babo, se napije, pa prebuta vse doma. Baba mu pa seksat ne da, ne? Pa še bolj popadljiv. Ja. Do te točke smo prišli, da niti ne vemo, zakaj se gre. Zdaj, če bi se meni tole dogaja kot fotru, to bi se meni čisto odpeljali, to bi prebutil vse. Mogoče celo še skrivo ne bi. Pa poslušamo te estrogenske babe, diskurs te všečnih, ko sem tle, Lucija Čevnik, tudi sociologijo kulture je menda magistrirala, ko pa vem, ta lakanovska psihoanaliza, mislim, tle sem si take bučke prodajala, MMC, RTV, pa njo poslušal, pa grem gledat, kakve tam nebuloze klaftra. Žrtev moramo zaščititi, če to pomeni, da ne gre v šolo, se tako pač izpostavimo nasilnežu, da ne gre žrtev v šolo. Ne, žrtev, da ne šla v šolo, napadalca treba nabutati, pa fotra njegovega. Nasilni otrok ni nujno slab človek, voditi ga moramo do empatije. Baba ne ve, kaj je tu empatija. Empatija ima infantilne korenine. Danes sem imel eno empatično žensko, zakaj sem jaz tako sočutna, me tako privlačijo ljudje, ki trpijo. Sem rekel, veste kaj, življenje pisem bral, fotra ste imeli tako rekoč nepogretnega, skozi se vam je smilo in vi brez, da bi nekomu, ki se vam smili, ne bi pomagali, vi sploh brez tega ne morete živeti. Isto tako Anita Ogulin. Je imela slepega fotra, celo otroštvo ga ne tiste pevske vaje vodila za rokico, ker fotar ni videl. Anita Ogulin ni mogla, ne da bi iskala trpeče ljudi, da bi pomagala, predvsem otrokom je pomagala. Nedavno je umrla. Empatija se naseli v otroško psiho v otroštvu. Empatije se ne da privzgojiti. Da se pa nadjaz privzgojiti, ampak sistemsko tako, da fotri niso kastrirani, da fotar mora svojega sina v red spraviti. Klaftrat ga mora zašamariti. Boš čez zrit kot tem po glavu, ampak ga mora, fizične bolečine se mora sin bat in potem ne bo sin počel teh pizdarij, ki jih je tale na Ptuju počel. Ja, vse ne vem, kako še povedal. Se mi zdi, da sem vse povedal v telih pol ure. Vete, moralna dolžnost je bila, faktorja ni več, imamo svobodo, tako da faktor ukinja, vete, take it or leave it. Čau.